Začetnik ansambla Gregorja Kobala sta nekdanja sošolca, harmonikaš Gregor in basist Blaž, ki sta ansambl začela sestavljati še kot osnovnošolca v letu 2012. Tri leta nazaj sta se takratnemu triju pridružila še pevka Špela in pevec Miha. Ker pa je Špela trenutno v pričakovanju naraščaja, ansamblu na nastopih priskoči na pomoč Urška. Prav pred kratkim pa je ansambel dobil tudi novega kitarista, Roka. Ansambel igra na raznih koncertih, veselicah in privatnih zabavah. V prihodnosti pa načrtuje tudi začetek snemanja lastnih skladbic, s katerimi se bodo predstavili širši slovenski publiki. Zaigrali nam bodo Pri kamelcu in pesem Je moje življenje. Mi ne bomo nič dolgo vezili, gremo hitro naprej. Hvala še enkrat organizatorju Karitasu Rote za povabilo. Zmeram se radi odzovemo. No, zdaj naš basist, kot zmeraj seveda.
Gremo z enim lepim, prekrasnim valčkom Franca Miheliča, pesem Je moje življenje. Kobala, ki je skrbel tudi za ozvočenje, za kar se mu iskreno zahvaljujemo, zaključujemo današnji koncert. Še obvestili. Naša župnijska Karitas bo jutri v ponedeljek od 4:30 do 5:30 popoldne zbirala poljske in druge prehrambene pridelke v spodnjih prostorih župnišča za duhovniški dom v Ljubljani. Župnijska Karitas Šentjošt pa vabi na njihov dobrodelni koncert v nedeljo 12. novembra, naslednjo nedeljo, o 15. uri v dom Ivana Cankarja v Šentjoštu. Preostane nam le še to, da se zahvalimo vsem našim nastopajočim, ki so prispevali svoj dragoceni čas in talente. Hvala vsem medijem, ki ste brezplačno vabili na naš koncert. Radijem Ognišče, Odmev Primorski val, Radio 94, Sori, Družini, Logaškim novicam in Notranjsko-primorskim novicam. Zahvaljujemo se tudi našim sponzorjem, ki so omogočili današnji koncert in tistim, ki nas podpirajo skozi celo leto. Naj jih našteva. Krajevna skupnost Rovte, občina Logatec, prostovoljno gasilsko društvo Rovte. Osnovni šoli Rovte. Marko Logar S. Firavte, svetličarna Anja Petkovec. Občina Logatec, krajevna prostovoljno gasilsko društvo Rovte, M. Sora Žiri, odbor NSI Logatec, Albatros Pro D.O.O. Albatros Marija Pivk Petkovec, Talk D.O.O. Petkovec.
Zavčan, D.O.O., D.S. Smit, Logatec. Zorko Lazar, S.P. Petkovec, Oblak Franc, S.P. Avtobusni prevozi, Marjan Mišek, S.P. Hlevni vrh. Boštjan Podobnik, S.P. Rovtarske žibrše, Robert Trpin, S.P. Rovtarske žibrše, Repatica Peter Hladnik, S.P. Sim Strzin, Matej Lukančič Rovta, Gostilna Zajele. Gostilna pri Reski, Slavko Skvarča, Petkovšek Mirko. Ivanka Koprivec Petkovec, posamezni anonimni dobrotniki, Združenje Sazas. Hvala Franciju Slabetu za njegovo pomoč in Mariji Logar za izdelavo plakata, Repatici Petru Hladniku za izdelavo vabil, zloženke, slike in posnetke. Ni pomembno, v katerem kraju si pustil svoj zlomljen košček srca. Pomembno je, da si obdržal samospoštovanje in odšel na mesto, kjer si zrastel še nekaj več. Hvala torej vsem vam in na svidenje prihodnje leto. Thank you.